Evo, zdaj bomo govorili pa še o eni zelo, zelo pomembni temi in sicer govorili bomo o tem, zakaj nekaterim veganom ne uspe oziroma zakaj nekateri ljudje grejo na rastlinsko prehrano in grejo pol dol iz rastlinske prehrane, zakaj nekateri ljudje govorijo, da jim je veganska prehrana uničila zdravje, koliko je na tem resnice in pa kaj morate vi narediti, zato da bi imeli največ od rastlinske prehrane in da bi res zmagovali v življenju in na vseh pač področjih življenja, ne? Pa da bi pol seveda zraven živeli še etično. Tako da ok, poglejmo, jaz sem zbrala par razlogov, zakaj v bistvu ljudje na veganski prehrani ne uspejo, zakaj se lahko zredijo, zakaj se lahko slab počutijo, zakaj nimajo dovolj energije in vam jih bom par pač in bom vam jih tudi povejala, zato da se vam ne zgodijo. Prva stvar, ki bi jo omenila, je to, da ko vse jedci preidejo na rastlinsko prehrano, jejo premajhne porcije, ne. Prej so jedli, ne vem, tako majhno porcijo, ne, potem pa pač, ko grejo na rastlinsko prehrano, pojejo isto tako majhno porcijo. Ena stvar, ki jo morate vedeti o rastlinski prehrani, z izjemo oreščkov in avokada in teh zadev, je, da je izredno kalorično revna, kar je kul. Zaradi tega, ker je naš želodec kar velik, ne, mi imamo želodec približno 1 liter in ta želodec je treba nafilati vsak obrok, da smo siti. Se pravi, mi moramo pojesti za 1 liter hrane, a ne. In če bi seveda prej pojedali 1 liter hrane, ne vem, mesa, putra in tega, bi vas kar zabasala, ne. Se vas je tudi tako, a ne, ampak hočem reči, druga hrana je drugačna in je treba jesti res velike porcije. In to velikrat vidim, da je problem še posebej pri kakšnih puncah ali pa fantih, ki so imeli motnje hranjenja in se enostavno bojijo velikih porcij hrane. Če boste to delali na rastlinski prehrani, potem vam ne bo šlo in se ne boste dobro počutili. In boste rekli, ta prehrana ne deluje. Ampak v resnici bo problem samo tem, ker vi niste jedli dovolj velikih porcij. Tako da to je prva zadeva, premajhne porcije. Druga zadeva, oziroma drugi problem, ki ga ljudje delajo sami od sebe, je, da začnejo jesti, da začnejo kompenzirati in začnejo namesto živalskih izdelkov jesti ful več oreščkov pa semen, zaradi tega, ker jim je nekdo rekel, da je to zdrav, ali pa zaradi tega, ker se ful bojijo, da bo imel premalo beljakovin pa premalo zdravih maščob, ne, in potem začnejo oreščke sipati in pojejo, ne vem, eno vrečko oreščkov na dan ali pa še več, pa semen ful, da jim bo ja, da bo imel dovolj omega 3 maščob, pa ne vem česa. In potem začnejo te ljudje dobivati mozolje, prebava jim ni dobra, ne počutijo se fajn, zmatrani so, nimajo energije, rediti se začnejo, ne. In pa rečejo, kakšna je ta prehrana, vsi so mi rekli, da bom shujšala, jaz se pa redim tukaj, ne. Ja, pač je treba jesti prav, ne, in je treba jesti stvari, za katere smo bili ljudje narejeni in ne, nismo bili narejeni za semena pa za oreščke, ker če bi bili narejeni za njih, potem bi imeli na mesto rok nekaj tazga, da bi lahko zdrobili ta orešček, pa zdrobili ta oreh ali karkoli in ga pol pojedli. Jaz vedno rečem ljudem, koliko bi vi oreščkov pojedli, če bi vam jaz dala tukaj cele te oreščke v lupinah in vi ne bi imeli nobenega orodja, da to strete. Po moj ne, lih velika, ne. Jaz vem, da enkrat je celo bilo, mi smo dobili neke domače orehe od strica, ki jih ima in jih je oče celo škatlo jih je prinesel in je rekel, kar pej sama pa si jih stri, pa imamo umno za tret. A veste, koliko sem jih pojedla tistih oreškov oziroma tistih orehov? Nula, nada, njente. Zato, ker sem bila toliko lena, da se mi še tu ni dali in me ni to toliko privlačilo. Ker to ni naša hrana v osnovi, ne. Podobno velja za semena, ne. Semena so zato, da iz njih rastline zrasti, ne, zato, da jih mi grizljamo, pa jemo, pa meljamo, ne. Mogoče kakšenega, kdaj, slučajno, ko poješ jabko, pa pregrizneš tisto pečko, ne, pa jo poješ, ampak ni pa to v osnovi naša hrana, ne. Se pravi, preveč oreščkov, preveč semen. To je druga napaka. Tretja napaka, ki jo itak delajo večinoma ljudje, je uporaba olja. O olju bom naredila posebej video, ampak uporaba olje vam uniči ful veliko pozitivnih stvari pri rastlinski prehrani. Zakaj? Zaradi tega, ker olje negativno vpliva na sposobnost telesa, da prebavlja ogljikove hidrate.
Olje vpliva na to, da po obroku ste celi zaspani, da nimate kisika v celicah. Olje vpliva na to, da se redite, maščoba gre v maščobo, tako pač je. Tako da uporaba olja se vam ne bo dobro obrestovala na rastlinski prehrani. Naslednja stvar, ki vas bo presenetila, mislim, da je četrta, kaj smo rekli, preveč zelenjave. Preveč zelenjave oziroma premalo hrane bogate z ogljikovimi hidrati. Preveč brokolija, preveč zelene, preveč zelja in premalo krompirja, riža, sadja, sladkorja ali kakorkoli. Ja, prav ste slišali, tudi zelenjave lahko preveč. Zakaj? Zaradi tega, ker spet, mi nismo narejeni za to, da jemo travo. Nismo narejeni za to, da jemo listje. Ja, malo ga lahko pojemo in nam je fajn. Ampak, a veste, problem zelenjave pa brokolija, od teh se vi ne morete nasititi. A veste, koliko ima to malo kalorij? Mislim, da kuhana zelenjava ali nekaj tazga ima 200 kalorij na kilogram. Se pravi, vi, če bi pojedli kilo brokolija, ste vi zaužili samo 200 kalorij. Pa to dvakrat vdihnete, pa je konc te energije. S tem, da, kar moram še povedati v zelenjavi, v teh zelenih zadevah, pa tukaj ne govorimo o sadni zelenjavi, ne govorimo o paradižnikih, ne govorimo o bučkah, ampak pa tudi to ima ful malo kalorij. Ampak tune stvari so malo boljše, ampak te cvetače, brokoli, ohroti, brstični ohroti, to ima pač celice, a ne, kaj jih ima, so pač celuloza in noter. In mi nimamo encimov za prebavljanje celuloze. A ne, to imajo une, ovce, pa krave, pa koze, a ne, oni so pač za celulozo razkrajati v tistih svojih želodcih. Mi pa ne, mi imamo en želodec, mi smo za plodove, a ne. Za plodove, gomolje, tako mi lahko jemo, ne, dobro. Pa žite smo tudi dokaj prilagojeni, kar v redu, ne, ampak nismo pa narejeni za to, za celulozo predelovati. Zato pol pač, če boste jedli ogromen teh brokoljev, ogromen tega zelja, ljudje ne bojo lih hoteli biti zdravom vas zaradi tega, ker vam bo ful smrdel iz retine. Ker boste skol smrdel, ker nimate encima za presnavljanje celuloze. Tako da ne se silc solatami, ne mi pojesti 10 solat na dan. Ja, jaz pojem solato, eno solato na dan pojem, ponavad, pa še to ne vsak dan. Ker ni to moja osnovna hrana, ne. Pa roko na srce, ne, sej, koliko ljudi bi pa jedli solato, če ne bi gor polivali olja, pa kisa, pa solil, pa ne vem, kaj še vse delali. Jaz jem tako solato, zato jo pa ne jem vsak dan. Tako da, preveč zelenjave vam lahko dela probleme na rastlinski prehrani. Prvo, z zelenjavo se boste podhranili, drugo, imeli boste prebavne motnje. A ne, ker zelenjava nima toliko vode vse, pa ne, ker vi ne morate toliko pojesti in pol ne bo naredila tiste kepe, da bi vam naredila dobro prebavo, ne. Tako da to je problem. Kaj je problem tudi še ljudi, ki prejde na rastlinsko prehrano? Problem je, če vi prijete na rastlinsko prehrano z mesno mentaliteto, ne. Se pravi z mentaliteto, jo, rabim čim več beljakovin, čim manj ogljikovih hidratov, veliko zelenjave pa zdrave maščobe, ne. In pa vi s to mentaliteto greste v rastlinsko prehrano in pol kaj naredite? Prvo začnete kupovati milijon tofujev, sejtanov, tempehov, razno raznih nadomestkov za meso, greste še v, ne vem, vse te trgovine, ki imajo zdaj te burgerje, pa kupite 100 teh burgerjev, a ne, ki so, by the way, polni olja, pa izolirani veliko in kar ni zdrav, bom tudi enkrat povejala, a ne, ampak vi to kupite, pol date zraven malo krompirčka, pa še tist ga z oljem polijete, ne, in pol naredite še solato, ki jo z oljem polijete, pa s kisom, pa soljo, ne, in pa to pojete in se počute približno isto za nič, kot ste se prej počutili na mesni prehrani. In pa si mislite, aj tega vreden, pa trikrat več dam za ta hamburger, ne. In pol greste nazaj na staro prehrano in ne veste, kaj ste v resnici zamudili, ker niste nikoli prav jedela, ne. Ker fora je o tem, tako bom rekla, prvo dajmo to obravnati. Če se boste vi bali škrobnih živil, pol vam nič ne bo ostalo. Pri rastlinski hrani, če se boste vi bali sadja, pa škrobnih živil, pol, s kje boste vi energijo dobili? Iz korenja? Iz buče? Ne boste. Ne? Zato se morate
Mislim, vi se morate rešiti tega strahu pred sladkorjem, pred ogljikovimi hidrati in se zakopati v krompir, zakopati v riž, kot vsi oni Kitajci suhi, ki so bili včasih suhi, pa zdaj jejo meso, pa niso več tako suhi. Zakopljite se v ta krompir, v ta riž, v sadje, sladkor, nehajte se bati sladkorja. In začnete te stvari šopati. Mejte zelenjavo tako za zraven, ampak te stvari so osnova. To so staple foods. Ljudje, ki so najbolj dolg živijo na svetu, ki so najbolj suhi, Etiopija, Okinawa, adventisti sedmega dne, to so vse populacije, ki osnujejo svojo prehrano na naravnih škrobnih živilih pa na sadju. To jim je glavni del kalorij. Pa tudi sladkor eni dodajajo, sladkorni trst cuzajo, pijejo sladke pijače, zato da imajo skozi energijo. Te kenici, ki laufajo maratone, ki 40-50 km laufajo za šalo, to vse gre na cukor, na ogljikove hidrate, na koruzo, oni jejo polento non-stop pa te stvari, ne? Tako da, znebiti se morate tega strahu pred ogljikovimi hidrati in to more postati center vaše hrane. Se pravi, če hočete biti uspešen rastlinojed, vegan, kakorkoli, more biti glavni del vašega obroka, riž, krompir, sadje. To more biti največji del vaših kalorij in to more biti velika količina. A ne, ker ljudje zmeri mislijo, da je to priloga. Mi tle v Sloveniji mislimo, da je riž priloga. Riž ni nobena priloga. Riž je osnova, krompir je osnova, to bi moglo biti čez cel krožnik, ne pa zrezk. Ja? Tako da, to je to. Naslednja stvar, ki sem jo že omenila, nadomestki mesa. Ne rabite tega. Vaša denarnica ne rabi tega, vaš želodec ne rabi tega, ben ne rabi tega. Mislim, ja, rabijo tisti, ki so bili toliko sekani na meso, da jim pač paše ta okus. Mogoče rabijo za neki čas, ampak v resnici tega ne rabite. Za zdravo življenje ne rabite tega, ker to so stvari, ki imajo polno noter olje rastlinskih, ki niso zdrava, ki sem povedala že v drugih videjih. Imajo izolirane proteine, izolate, kam bom tudi povedala v drugem videu, zakaj niso ok. In se ne boste dobro po teh stvarih počutili, vam bojo ostale na želodcu, težko se bojo prebavile, napihneni boste. In pa boste mislili, da rastlinska prehrana ni ok. Ne, vi ne znate prav jesti. Zato v tem primeru je fino pač strokovnjaka najesti, zato mu pač plačati tistih par evrov in pol znate. Jaz vem, da stranke, ki z mano delajo, one mene enkrat plačajo in kol več noben mu ne rabi plačati. In kol več jih noben ne nategne za kakšno stvar, da jim proda. Tako je, ne. Pač in jaz sem ta znanje ful dolg zbirala zato, da vam ga dam čim prej. Moje želje je, da ste čim prej osamosvojeni. Jaz nimam neke želje potem, da ljudi spremljam en mes, dva, tri. Ker načeloma enim potegne že po eno pogovoru z mano. Ali pa že zdaj lepo temu videu vlada vam bo potegnil, ne? Če vam pač ne bo plačete en pogovor z mano, pa vam bom vse razložila in vam bojo tako lučke se prežigle. Ok, tako da to, strah pred škrobom. Stradanje na zelenjavi sem že omenila, ne? Pol eni hočejo jaz sem korenje, pa zeleno in pol valjda ne morajo živeti in pol se nažrejo pice z tem, kaj že, sirom, salamo in reče, bolj se počutim. Ja, valjda se boljš počutiš čez kalorije dobu, no, človek. Ampak še boljš bi se jo počutil na prehrani, ki bi ti jo jaz priporočala, ne. Tako da to in ena stvar, ki bi še tukaj omenila, zakaj vam ne bo uspelo na rastlinski prehrani nekaterim, zaradi tega, ker boste še vedno, oziroma tako, če boste pojezli dovolj ogljikovih hidratov, boste imeli energijo, da zrihtate vse. Ker eno stvar pa morate vedeti, ko greste na rastlinsko prehrano, morate imeti 10-krat več energije, kot ste imeli prej, zaradi tega, ker vam bojo vsi ljudje okoli vas kontrirali, da ta prehrana ni v redu, da se vam bo nekaj groznega zgodil, da boste zboleli, da se hitrej starate, to sem tudi zdaj že slišala, ja, da ne vem kaj, da boste imeli ful pomankanje enih vitaminov pa tega, ne. By the way, jaz že 10 let pretežno tako jem in nimam nobenih pomankanj, lih kar sem bila na testiranju krvi in je bilo vse ok, tako da whatever. Ampak hočem vam tu reči, vi boste rabili kot rastlinojed ful energije, samo zaradi tega, da se boste ubadali s folkom, ki vam bo težil, da ta prehrana ni v redu. Tako da poskrbite, da jo veliko dobite, jejte banane, jejte datle, jejte krompir, jejte riž, ne jest olja, da vas ne bo utrudil in te stvari in boste vi
vi boste postali na taka svetleča lučka, toliko se boste dobro počutili, da vas noben ne bo več mogel ignorirati. Na začetku boste šli vsem na živce, ker boste toliko dobre volje brez kave, oni bojo pa celi sitni, pa odvisni od piškotov, pa boste šele videli, ko boste prišli na to stran, ko boste začeli res tako jesti, kakor jaz jem, boste videli, koliko so ljudje odvisni od enega sranja, koliko jejo čokolade, koliko jejo kokakole, koliko jim niha energije cel dan, koliko so nervozni, ko so lačni. Vi ste pa cel dan na polno lahko delali, pa prodajali vse živo, pa rasturali v lajfu, pa v biznisu in valjda boste šli vsem na živce. Tako da poskrbte, če greste na rastlinsko prehrano, pejte na rastlinsko prehrano prav. Zaradi tega, ker če ne vas bo okolica požrla. Boh ne dej, da se enkrat slab počute. Boh ne dej, ker vas bojo si, to je zato, ka tako ješ, to je zato, ka ne ješ mesa. Ne, ne počute se dobro zaradi tega, ker ne jeste prav. Ker ne jeste dovolj. Ker jeste še zmeri olje. Pa še eno stvar, ta zadnja, ko bi jo povedala tukaj, zakaj enim ne uspe, ker se še zmeri bojijo, da ne bojo pojedali dovolj beljakovin. In pol forsirajo in pol jejo ne vem koliko stročnic, ne vem koliko tofuja, in pol prdijo in se ne počutijo dobro. Pa stročnice niso na top listi tega, kar bi mogli jesti. Mi smo narejeni za plodove in prilagojeni smo na škrobna živila. Se pravi, najboljše ješ čim več sadja, pa une zelenjave, se pravi raznih bučk, paradižnikov in teh zadev, krompir, korenje, pesa, Hokkaido buče, to in pa pol žita. In to je to pretežno. Lahko pojeste stročnice, valjda. Ni jih pa treba cel dan, vsak dan, trikrat na dan. Ni treba. Imate dovolj mišic in vsega, samo če boste zaužili dovolj energije, dovolj ogljikovih hidratov, dovolj sladkorja in to je približno to. A še kakšna stvar, ki vam je nisem povela? Upam, da sem vam povela vse. Če je še kakšna stvar, pa še ena stvar, ki se lahko zgodi. Veliko ljudi pride v rastlinsko prehrano z zdravstvenimi težavami. Ali je to rak, ali je to, ne vem, bilo okay, in niti takrat ne poiščejo zdravnika in grejo sami po svoje to raziskovati, ne, in pol delajo pač kakšne od teh napak, ki sem jih povedala, ali pa še kakšne druge napake, in pol mogoče ne napredujejo tako, kot bi hotel, ali pa prepočas in pol reče, to je vse brez veze. Ne, ni brez veze. Če ste bolni, če imate, ne vem, težave z ledvicami, če imate artritis, karkoli, poiščite strokovnjaka, ni treba, da sem to jaz. Ampak lahko prijete k meni, vam povedala, ker nekaterim ljudem je treba prilagoditi tudi rastlinsko prehrano, me razumete? Nekateri ljudje so tako bolni in v tako slabem stanju, da jim je treba še to prehrano, ki jo jaz sicer priporočam, še bolj zoptimizirati. In jaz pač to znam, ker sem delala z več takimi ljudmi, ki sem te stvari preštudirala. A ne? In jaz hočem pač, da vam uspe. Jaz hočem, da vi cvetite na tej prehrani. In lahko tudi sami, lahko vse preučite, ker če sem jaz najdla informacije, pa jih lahko vsak najde. Sam boste šli tako, zaradi tega, ker je na internetu toliko sranja, pa toliko slabih informacij, da enostavno se boste zahaklali, boste delali kakšne napačne stvari, boste šli v vodne poste, klistirje, razne te stvari, pa niste nič narobe, tudi včasih se tudi to uporabi za kakšne stvari, ampak morate točno vedeti, kaj delate. Ne morate kar nekaj malo doma eksperimentirati, pa pol skratka. Poanta je, da treba je vedeti, kaj delate, ni težko, je v bistvu izjemno lahko, ampak zaradi smeti, ki jih imamo v glavi odprej, zaradi določenih prepričanj, ki jih imamo, da mi ne v tega manjkal, da mi ne v unga manjkal, da ne bom pa dodatkov, da boste kupovali 100 stvari, a ne? Zaradi tega nam spodleti. Ampak v resnici, ko vam jaz razložim, kaj je treba za to, da optimalno jeste, potem vam je vse jasno. Cuk, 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 vam vse poklika in pol nimate več nobenih težav. Mogoče še včasih kaj prašate v moji skupini podporni in to je to. In pol rasturate in greste dalje. Tako da, evo, to so bili razlogi, zakaj vam kot veganom nekaterim ni uspel ali pa ne bo uspel. In upam, da ta video zaokroži čim več ljudi zaradi tega, da bo čim manj takih napak. Tako da, če imate kolega, ki je bil vegan ali pa ki bi rečel veganst, pa se boji, da bo to in to in to, pošljite mu ta video, da ko bo šel v ta življenjski stil, da bo šel v ta življenjski stil pro. To je to. Pa še eno stvar sem pozabila povedati. Da ne jemljete vitamina B12.
Vitamin B12 je res zelo pomemben in sem tudi bom naredila video na to temo o vitaminu B12, ampak to je res fajn jemati. Lahko, da ne boste imeli nikoli pomankanje, če ga boste imeli, bojo problemi. In to ne velja samo za vegane, to velja tudi za vse jedce. Edini človek, ki ga jaz poznam, da je imel klinično pomankanje B12 in se je zaradi tega skoraj samomor naredil, je bil vse jedec. Tako da to je splošni problem. Ampak o tem v enem drugem videu. Tako da to je to, kar vas lahko zafrkne pri rastlinski prehrani. Lepo se imejte. Se vidimo.